Zdravstveni minister Šabeder se še vedno ukvarja z vprašanjem, kako ob napovedanih odpovedih družinskih zdravnikov sploh zagotoviti zadostno zdravstveno oskrbo za vse državljane. Kakšna je možna rešitev trenutno največjega slovenskega zdravstvenega problema, pa sedaj sprašujem našega korespondenta Jerneja Celca. Gospod Godler, v Sloveniji imamo trenutno 1512 družinskih zdravnikov, ki skrbijo za zdravje približno 350 tisoč družin. Za rešitev primarnega zdravstva se naša država že leta in leta trudi povišati to število. Poskušali so s povečanjem števila specializacij, z uvozom tuje delovne sile, vendar neuspešno. Zato je mogoče čas, da pozabimo na povečanje tega števila in enostavno poskušamo zmanjšati to število. Pomislite, če bi se število družin v Sloveniji drastično zmanjšalo, bi to pomenilo manj pacientov na posameznega zdravnika in družinski zdravniki nenadoma ne bi bili več preobremenjeni. In tukaj je naša država že naredila nekaj pomembnih korakov. Ukrepi, kot so pomanjkanje števila stanovanj, zvišanje najemnin za več kot 20% ter seveda pomanjkanje zaposlitvenih možnosti, so povzročili, da se je po podatkih statističnega urada delež družin z otroki v slovenski državi v zadnjih 30 letih zmanjšal za tretjino. Najboljša rešitev za slovensko primarno zdravstvo je torej, da enostavno počakamo še ne 20 let in se bo zadeva rešila sama od sebe. Toliko za danes. Jo, to je naš YouTube kanal. Klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polajkaj nas tudi na Facebooku in na Twitterju. Pa po pameti!